Prvi val smo ljudje zelo uspešno, razmeroma uspešno prebrodili, ker smo ljudje ukrepe in priporočila v veliki meri spoštovali. Kljub napakam, ki so se pojavljale in ti so bile razumljive, bilo je precej nejasnosti. Zdaj pa smo v drugem delu, če tako rečem, ko naraščata nemir in strah ljudi, zlasti zaradi tega, ker se zdi, da vlada z nejasno komunikacijo in s tem, ko politika odloča o ukrepih zoper stroko, postavlja veliko nezaupanje. In dogaja se nam to, da ljudje danes kljub hudim zdravstvenim težavam ne pridejo do zdravnika, da je celotna zdravstvena situacija in tudi razprava o maskah močno politično zlorabljena. To se nam v resnici ne sme dogajati, zato vlado danes predvsem pozivam, da postavi stroko pred politiko, da pri sprejemanju ukrepov posluša epidemiologe, da posluša vse, ki so v tem upleteni, tako stroko, tako učitelje, tako profesorje, da bodo ti ukrepi na koncu življenjski in pa dobri. Če vprašamo gospod Kacin, ki komunicira v imenu javnosti, v imenu vlade, ni ne epidemiolog, ni ne strokovnjak, zato ne vidim smisla, da takšna komunikacija vlade poteka. Vlado pozivam, da vrne mesto stroki pred politiko. Mi, socialni demokrati, ker se v zadnjih dneh pojavljalo, nismo nasprotniki nošenja mask, smo za spoštovanje ukrepov, smo za nošenje mask, ampak veliko nesmislov se dogaja zlasti v šolah. Zakaj maske v 7. razredu in ne v 6. razredu in podobno. Tako da vlado danes zelo jasno pozivam, naj pripravi jasen načrt ukrepov, naj pripravi, kako ukrepati, kako narediti večjo usposobljenost ljudi, zdravstvenega osebja, izboljšati kapacitete pred morebitnim drugim valom epidemije. In če so zadeve tako resne, naj preprosto razglasi epidemijo. V nadaljevanju bi želela še povedati, da to, kar sem omenila prej, zaostanki v zdravstvu, to, da se nam danes dogaja, da imamo veliko ljudi, ki čakajo dostop do zdravnika, je nesprejemljivo. Močno se slabša zdravje ljudi, zlasti, ko gre za resne bolezni in to postaja velik problem. Mi smo v prvi polovici letošnjega leta zabeležili skoraj 31 tisoč manj akutnih bolnišničnih opravnav kot lani in potrebujemo načrt za obravnavo vseh teh zdravstvenih problemov. Torej, obeta se vlada morda v ozadju te epidemije privatizira zdravstvo in obetajo se tudi neke spremembe plačnega sistema, glede zdravnikov, kako bi to komentirali, kako na to gledate? V prvem valu zdravstvene situacije s korona krizo se je izrazito pokazalo, da je javno zdravstvo še kako pomembno. Zato socialni demokrati močno podpiramo vse ukrepe, ki grejo v spodbujanje javnega zdravstva še enkrat. Na tem mestu vlado zelo jasno pozivam, naj naredi več za zdravje ljudi, da je veliko nejasnih ukrepov, da načrti niso jasni, predvsem pa niso usklajeni s stroko, niso usklajeni z epidemiologi in z drugimi. Prav tako zadnji ukrep v rebalansu proračuna zdravstvo namenja zgolj 140 milijonov evrov, kar je absolutno premalo, to je povedal tudi minister za zdravstvo. Mi imamo že danes v zavarovalniškem sistemu skoraj 270 milijonsko luknjo, naslednje leto bo ta še večja. Tako da tu je zelo očitno, da je nujno potreba več denarja vlagati v zdravstveni sistem, predvsem pa storiti vse tudi za zmanjšanje čakalnih vrst in pa ohraniti zdravstveni sistem tak, da bo dostopen vsem. Torej, javno zdravstvo je tu ključno zlasti, kar smo izkusili v času krize. Morda še na demografski sklad, vlada je pripravila zakon. Ja, na demografski sklad lahko povem, da socialni demokrati smo pripravili svoj predlog. To, kar pripravlja vlada, žal je javnosti še močno skrito, nismo se o njem pogovarjali, nismo ga dobili na mize. Lahko samo rečem, da občutek po informacijah, ki ga imamo, je, da vlada želi skoncentrirati upravljanje podjetij, predvsem z svojim večjim vplivom, političnim vplivom na gospodarstvo nasploh, medtem ko socialni demokrati iskreno verjamemo, da z našim predlogom lahko zadržimo upravljanje državnih podjetij na eni strani, na drugi strani upravljanje premoženja, z namenom, da bomo po letu 2040
zagotovili dovolj finančnih sredstev za sofinanciranje naših pokojnin. Dejstvo je, da se je naše prebivalstvo stara in da že danes imamo več kot milijardno luknjo v pokojninski blagajni. Tudi mi smo s svojim predlogom pozvali k sooblikovanju ukrepov ekonomski socialni svet, tudi druge sindikate se z njimi pogovarjali in smo zdaj v dogovarjanju in čakanju na tudi vladni predlog, da pride v neko javno razpravo, da bomo videli sploh, kakšne so podrobnosti.